ob razgrnitvi rezultatov posebne revizije ne, ni mogoče upravi očitati in posameznim članom uprave na podlagi sedaj znanih izsledkov neka naklepna ravnanja. Šlo je žal za veliko napako v procesu. Zaradi tega, ne vem, jaz ne vidim posebnega razloga, da bi morala uprava ali pa posamezni člani ne dobiti razrešnice. Smatram, da so delničari presodili, da razlog, zakaj je odšel gospod Svetlešek, ni tako velik, ne, oziroma ni velik, da bi vplival na dejstvo, da bi želeli glasovati o razrešnici glede treh članov uprave posebej in so glasovali celotno upravo in so zglasovali 19%. Bi pa izpostavil, da je na tokratni skupščini sodelavec združenja, član strokovnega sveta, dr. Miran Mejak, zastavil upravi precej sila konstruktivnih vprašanj, ki so vezana tudi na prihodnost in perspektivo ter strateške odločitve povezane za družbo Petrol. Zaradi tega nas veseli, da so bili odgovori, kot jih je podal predsednik uprave Petrola, temeliti in več kot jasno se je izkazalo, da je v številnih vprašanjih dobro informiran, navkljub temu, da je pred kratkim prevzel mesto predsednika uprave, hkrati pa z zadovoljstvom vzel na znanje nekatere predloge, ki so bili podani. Ob tem naj izpostavim, da sva z dr. Mejakom med 15 pooblaščenci prejela največ pooblastil, ne samo po številu delničarjev, kar 1099, pač pa tudi po kapitalu, vendar pa to ni zadovoljstvo, da bi bili sprejeti tisti nasprotni predlogi, ki so bili podani in so se nam zdeli vredni podpore. Kar se tiče pa povišene dividende, pa mislim, se delničari zaslužijo po 3 letih višjo dividendo, kjer odraža tudi novo dividendno politiko in tudi, bom rekel, novi načrti, ki jih imamo v samem Petrolu. Naš nasprotni predlog je šel v smeri tega, da se tudi v družbi Petrol po 2 letih, odkar se je podaljšal rok za izplačilo dividend na skrajnih 90 dni, vrne nazaj na nekako racionalnih 60 dni, kakor v drugih primerljivih družbah. To bi bil pomemben signal, ker je Petrol ena najpomembnejših družb v Republiki Sloveniji, tudi za ostale, ne samo družbe, pač pa tudi delničarje in učinke, ki bi jih to imelo tako na ravni posameznega delničarja, gospodinstv, kakor tudi v makroekonomskem kontekstu. Sploh, če pogledamo, da gre za maso denarja 15,7 milijona evra, ki se bo sprostila iz naslova dividend, tako da je zaželeno, da bi čim prej ta denar prišel tudi na kapitalski trg, kakor tudi druge gospodarske dejavnosti, kajti v razmerah, kot je Slovenija danes, so takšna sredstva seveda dobrodošla in lahko pomemben vpliv k normalizaciji zaostrenih finančnih razmer. Če pogledamo, v zadnjih 7 dneh na Ljubljanski borzi je bilo z delnico Petrola ustvarjenega prometa manj kot 300 tisoč evrov. Lahko si predstavljate, kako pomembno bi ta masa denarja lahko vsaj v nekem deležu vplivala na tečaj delnice Petrola. Mi smo prepričani, da bi zaupanje, ki bi ga delničarji s tem v zvezi izkazali, seveda pomenilo in bo pomenilo pomemben priliv ter posledično seveda tudi možnost dviga tečaja tako delnice Petrola kot drugih tečajev, za katere ocenjujemo, da so podcenjeni in podvrednoteni in da je čas, da se tudi iz naslova delitev dobičk družb, ki to lahko naredijo, vrne v gospodarstvo in tudi na kapitalski trg.